Mi dva snemamo ponavadi kar na iPhone od Primoža. Ja, iPhone so fajn, ker res zanesljivi so. Ni idealen slika, ne? Ampak lahko pa se zaneseš, da ne odcrkne. Tudi avtomatsko veliko stvari naredi ta telefon, ki jih, na primer, kakšna večja kamera ne naredi. Tukaj pa že rabimo nekaj specifičnega znanja in hitro nas lahko naše znanje tudi pusti na cedilu pri takih kamerah in ne dobimo v resnici tistega, kar smo želeli od samega kadra. Recimo, tukaj imamo veliko manualnih nastavitev, ki jih v samem iPhoneu tam sam recimo nastavi. Zdaj tukaj snemamo ta specifičen prizor, zdaj snemamo z 3 kamerami, pa sem jaz zdaj tukaj dal, da me bodo vse 3 zajele. Tak, in zdaj imamo 3 kote in kasneje bom pokazal v Premiero, v katerem montiram te posnetke, kako lahko potem brez težave preklapljamo med 1, 2, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 1 in recimo, ja, to je taka fajna stvar. Torej, če snemamo z večjimi kamerami, poskrbimo za to, da so posnetki med seboj sinhronizirani. Zdaj, če vsaka snema zvok posebej, to naredimo tako, da potem same tiste ploske, ki si na začetku naredil. To res olajša v montaži glede samega sinhronizacije zvoka, če ni avtomatska. Sam pogledam, kje so tiste viški, pa potem uskladim in je to. Potem združimo to, kot bom pokazal, v tak nested multicam sequence, potem pa samo preklapljamo z številkami 1, 2, 3. A ti lahko tudi to delaš? Tako je. Če si rekel onokrat, da... Ja, nisem čez vedel, zdaj sem se naučil tega. Mi dva imamo zgolj to eno kamero ponavadi in posnamemo sam prizor, iPhona. In posnamemo sam prizor od daleč in ne preklapljamo, imamo dokaj minimalistično, ampak je pa mogoče fajn, recimo za ljudi, ki radi gledajo podcaste, da vidijo ljudi tudi lahko malo bolj od blizu, govorijo. In to potem služi kot neka empatična vez med gledalcem in govorcem. Če hočeš. Sploh, če imaš kakšnega gosta, da ga res vidijo potem. Zdaj, glede same osvetlitve v tem prostoru, sem želel malo razbiti. Tu imamo sicer veliko svetlobe že same po sebi, zato sem to edino luč, ki jo imamo, dal za najo, da ustvari malo dinamike. Malo se, recimo, ko zdaj tukaj stopim, mi malo naredi, temu rečemo, highlighta. Res, kako cool. Kako profesionalno zgledaš, samo zaradi tega? Samo zaradi tega, ja. Ponavadi imamo v standardni postavitvi studia en front light, en main light, ki bi front light bi bil verjetno nekje tu, ne? Front light bo osvetljiv, torej ko imamo mi dva na obrazu človeka, ponavadi damo en glavno luč tukaj, stransko luč tukaj, pa backlight vzadaj, toliko da dobimo te highlighte. Ja, ampak mi v resnici tega skoraj nikoli nijava, ne? Ne, v bistvu je čisto. Niti ni tako hudo pomembno, naredi profesionalno, samo naredi ni pa konec sveta, ne? Je pa en taki fajni dinamični element, ki bi ga mogoče sam v prihodnosti želel mogoče več inkorporirati, glih za to, koliko doda neke globine in dinamike samemu prizorišču. Videla smo, da samo luč smo dodala, pa je naenkrat boljše se stvari izgledale, ne? Ja. Zdaj v bistvu na iPhone nijamo kaj dosti. Ne, na iPhone nimamo kaj dosti nastavitev, pač poskrbimo za to, da sta oba govorca not, da nista odrezana, da je sam kader prijeten na pogled, da kader ne visi morda, da je svetloba ustrezna, tudi v slabih pogojih. Za to visenje je fajn imeti ta stojala, ne? Ja, to imamo. Ampak ni pa nujno imeti takega stojala, lahko imamo tudi tako stojalo, ki ga najdete na AliExpress.
pa ga postavite na nek stol, na neko mizo ali pa obesite gor na vejo od drevesa. Ja, to pa je ena večja kamera, ko smo omenili z kup nastavitvami. Recimo v tem primeru bi jaz to kamero uporabil za close-up ene osebe in bi potem lahko to osebo gledali od blizu, ko govori, medtem ko bi z drugo kamero mogoče posnel prostor ali pa pač to drugo osebo, ne? In potem bi lahko preklapljal med eno in drugo. Ampak je pa riskantna ta kamera, ne? Onokrat se nam je ravno zgodilo. Mislim, riskantna je, če nimaš znanja. Ker je ne tako dobro, ne? Ja, in se nama je neka nastavitev spremenila, ko smo imela skomaj smo rešila nekaj. To pa je pomembno, če snemamo oziroma ko snemamo, da snemamo z opremo, ki nam je poznana. Ja, to pa je moja kamera, Canon. Mislim, jaz snemam z njegovo kamero. Ja, to je moja kamera. On pa je na svoj, na Ptuj TV Sony v nekem. Ja, zdaj pa sem za to kamero. Zdaj pa je za iPhone, s tem, da na iPhoneu nimaš skoraj nič za delati. Ja, imam levo, desno, gor. Imaš pa one aplikacije, ko lahko bolj finese.